Z nami je magister Janko Burger, državni sekretar na Ministrstvu za gospodarstvo, razvoj in tehnologije. Gospod Burger, kaj ste danes predstavili udeležencem industrijskega foruma? Glede na to, da je bila osnovna tema pametna specializacija, in s tem povezano sem jaz zadevo celo razširil in dejansko govoril o pametnem denarju. To pa zato, ker se je v preteklosti pogosto govorilo o tem, da država denar porablja, dejansko filozofija pa je, da država mora nastopati kot investitor, kot tisti, ki sofinancira in financira projekte, ki so ključnega pomena, in iz tega vidika je pametna specializacija in ožja področja za naprej še toliko večjega pomena. Bodo subvencije ostale glavna oblika financiranja podjetij? Jaz mislim, da se je v preteklem obdobju že nakazalo, da subvencije se pravi ostajajo zelo ključno orodje za tisti del, kjer je tveganje za projekte veliko, to pomeni v raziskavah, razvoju, ki so do strano trga, hkrati pa se bodo alternativni viri financiranja v okviru finančnega inženiringa še bolj krepili, to pomeni in dejansko podpora podjetjem za projekte, ki so bliže trgu. Ključni element, ki pa ga mogoče v preteklosti nismo bolj poznali, pa je podpora tudi demonstracijskim projektom. To je pač tisti prvi uvedbi, se pravi zaključko raziskav, da jih pripeljemo na trg in jih dejansko spravimo bliže kupcev in ta demonstracijski projekt na zadnje lahko pomeni tudi odpiranje vrat naprej, da partnerstvo nastopajo naprej na globalnih trgih. Del financiranja so tudi evropska sredstva. Slovenija ostaja bolj neto plačnik kot neto porabnik. Menite, da je tukaj tudi krivda na strani podjetij? Poglejte, ključna sredstva za razvoj so dejansko sredstva kohezijske politike. Domačih sredstva je relativno malo, pretežno jih dobi znanost preko agencije za raziskovalni razvoj Republike Slovenije. Del, ki gre v podjetja, v gospodarstvo, pa dejansko so sredstva strukturne politike. V prejšnji finančni perspektivi je Slovenija izkoristila oziroma predvsem ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo 100% vseh sredstev, ki so bila na voljo. Zaradi tega moram reči, da so projekti z vidika gospodarskega razvoja dobro pripravljeni. Tisto, kar pa je želja, pa je, da izkoristimo še bistveno večjo mednarodno komponento, to pomeni, da se prepoznavnost gospodarstva poveča in bo poleg se pravi financiranja z strukturnimi sredstvi ta del gospodarstva zelo aktiven tudi na sredstvih Evropske unije. Če se za trenutek vrneva in končava še s samim dogodkom industrijskim forumom 2014, kako je skozi vaše oči videti industrijski forum, kakšna je njegova vloga v domačem gospodarstvu? Mreženje je en izmed ključnih stvari, ki jih gospodarstvo rabi. Ne samo gospodarstvo, ampak ne zadnje vsi deležniki, ki sodelujejo na področju gospodarskega razvoja. Tisto, kar bo ključno in pa želim ne nazadnje forumu kot takšnem je, da se razvije v mednarodni forum, regijski forum, to pomeni, da se krepi tista regijska komponenta in da se bistveno več sodelavcev oziroma podjetij srečuje v okolju, morda naslednje leto že na pametni specializaciji, kjer bo lahko razvijalo, se pravi, projekte tako, se pravi, za domače vire financiranja, kot tudi za tuje. Gospod Burger, hvala za vaše odgovore in vaš čas in uspešno delo še naprej. Hvala. Hvala.